Če Bog ni živ, če je Bog samo dolžnost, če je Bog samo pojem, če je Bog samo neka ideja, ne moramo hoditi nek maši, ne moliti, ker je vse skupaj nasilje. Ko pa enkrat Boga srečaš prav tisti duhovnosti, v ljubezni, kar Bog je, se ti pa maša molitev spremeni v privilegij. A je pa smiselno ljudje siliti k maši z lepo Božjo zapovedjo, ja, dokler ne dozorijo, do trenutka, ko si rečejo na mesto moram k maši, da rečejo hočem k maši, zato moraš dozoriti. To traja kar včasih dolgo časa, se treba maša potruditi, da ti spregovori, ker samo z duhovnostjo lahko vidiš pomen maše in te nehajo motiti neke nepomembne stvari. Včasih koga moti bogoslužje, prostor, ljudje, ki so tam duhovni, to se izgine, če veš, kaj maša je, ampak brez vere pa ne gre.